Najprej na oder vabim dr. Jožeta Podgorška, državnega sekretarja na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, da predstavi zakonodajne ukrepe na področju gozdarstva in zemljiške politike. Izvolite, beseda je vaša. Ja, hvala lepa, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Res je, malo smo spremenili današnji popodanski del posveta, zato ker bi verjetno s prvotno mišljenim delom, tudi ko smo napisali na sam naslov, za popodanski del verjetno prehitevali nek razprave okrog resolucije in tudi okrog same zemljiške politike. Zato bom poskušal v tem trenutku na kratko nasloviti morda ideje, izzive, ki nas čakajo v prihodnjih kar tednih, ne bom več govoril o mesecih, zato ker bomo že verjetno do konca meseca marca pričeli tudi s kakšnimi javnimi predstavitvami v tem delu, ko zdaj govorim okrog zlasti zemljiške politike. Nekatere rešitve že nastajajo, nekatere ideje že nastajajo in z tega zornega kota bom poskušal danes, kot sem že rekel, vsaj v nekem res globem okviru predstaviti neke ideje, ampak je to še daleč od tega, da bi konkretizirali morda točne zakonodajne okvire, v katere spremembe nameravamo iti. Nedvomno želimo zemljiško politiko odgovoriti na ključna vprašanja, ki so se tudi v zadnjih tednih pojavljala, ne, v medijih in tudi še kje. In sicer želimo nasloviti problematiko prodaje kmetijskih zemljišč tujcem, želimo nasloviti problematiko, oziroma želimo s zemljiško politiko želimo slediti tudi izhodiščem v resoluciji in podpreti tiste dejavnosti znotraj kmetijstva, ki jih bomo v resoluciji prepoznali kot bodoče temelje naše prehranske varnosti in tudi razvoja podeželja v najširšem delu smisla, v najširšem smislu. Zato je verjetno razumljivo, da dokler nimamo resolucije v nekem grobem osnutku nekako z vsemi deležniki usklajene, potem tudi zemljiška politika ne more biti kaj veliko dlje kot to, kar se danes pogovarjamo, ampak kot je rečeno, računamo, da bomo nekje že do konca tega meseca prišli že vsaj s prvimi vsebinskimi izhodišči tudi v kakšno malo boljšo javnost. No, v tem trenutku pa vendar lahko par zadev že povemo, kar se pa že dogajajo okrog zemljiške politike. Ne govorimo še o spremembah zakonodaje, ampak govorimo o realizaciji tistega, kar se je že v preteklosti na tej politiki, zemljiški politiki dogajalo na našem ministrstvu. In sicer, kot verjetno veste, se je že pri zadnjem zakonu o kmetijskih zemljiščih so se določile usmeritve za trajno varovana kmetijska zemljišča. Vemo, da je pritisk na kmetijska zemljišča izredno velik. Če mi verjamete ali ne, verjetno sem se v teh prvih pol leta v funkciji državnega sekretarja ukvarjal, po mojem, da največ ravno s OPN in DPN, skratka z občinskimi prostorskimi načrti in državnimi prostorskimi načrti in z nekimi idejami, kako bi, ne, vsako občina pride na naše ministrstvo s pobudo, ne, da imamo nek high-tech firmo, ki bi investirala v Sloveniji, dajte nam, ne, malo olajšati, da bomo lahko kmetijska zemljišča pozidali. Le vam iskreno povem, da tukaj je naše razmišljanje, ali bom rekel tako, nadaljujemo že razmišljanje tudi prejšnje sestave ministrstva, morda smo zdaj še malo bolj rigorozni, da smo izredno zadržani in brez nekih izravnalnih ukrepov ne dovolimo pozidave ali pa spremembe namembnosti pri kmetijskih zemljiščih. Izravnalni ukrepi pa ne bo, govorimo tako na državnem nivoju, pri državnih prostorskih načrtih, kot tudi na lokalnem nivoju pri občinskih prostorskih načrtih. In zato se kome čakamo, da bomo končno prišli do izvedbe trajno varovanih kmetijskih zemljišč. To pomeni, da bodo občine, ko bodo oddajale vloge za občinske prostorske načrte, morale v tem delu predvideti tudi trajno varovana kmetijska zemljišča znotraj posamezne občine. No in zakonsko podlago že imamo, pravilnik je že sprejet, no in na podlagi tega bomo v teh dneh objavili tudi javni razpis, javno naročilo za organizacije, ki bodo občinam pomagale določiti trajno varovana kmetijska zemljišča. To bo strošek našega ministrstva, ne občin, ampak vendarle bo pa to del naslednjih OPN-jev. To je ena zadeva. Druga zadeva je, zemljiško politiko seveda želimo
izboljša tudi stanje na področju upravljanja in vzdrževanja hidromelioracijskih in pa namakalnih sistemov. Govorimo o uredbi o določitev območij osuševanj in državnih namakalnih sistemov, ter želimo tudi urediti in tudi ta ureditev nekako je pred vrati status posestov javnih raziskovalnih in izobraževalnih inštitucij, skratka inštitutov, fakultet in pa tudi šol, ker vemo, da če že govorimo o tem, da je prenos znanja eno od ključnih stvari v bodočem obdobju, potem je prav, da razmišljamo tudi o infrastrukturi v ta namen, da bomo lahko znanje razvijali in ga potem tudi prenašali. In nedvomno vemo, da brez praktičnega dela na področju kmetijstva je znanje malo manj vredno, kot pa če to znanje podkrepimo še s praktičnim delom. No, zdaj pa morda, ko smo se že mečken ogreli, ne, pa napomnili tudi vsaj malo tole našo dvorano, pa začnemo prav morda o zakonu o kmetijskih zemljiščih, torej govorimo o zemljiški politiki. Med drugim je tudi ta zakon omenjen v koalicijski pogodbi, ampak ne glede na to, ali bi bil ali ne bi bil, želimo s tem zakonom najaviti ali pa na nek način odgovoriti na izzive, na katere smo že naleteli ali pa tudi še iz prejšnjega življenja, ki jih poznam. Torej, sam sem na tem mestu politiki zdaj pol leta praktično od te vlade, prej sem bil ves čas na drugi strani. Torej, kaj želimo zakonom opredeliti? Predvsem želimo urediti nakup kmetijskih zemljišč na način, da bomo na generalnem delu, ne, Republike Slovenije vendarle omogočili državi, da z neko predkupno pravico poseže v nakupe v primeru, ko se kmetijska zemljišča prodajajo in s tem preprečimo tudi nakupe strani tujcev. O tem smo se veliko pogovarjali. Pa preden boste rekli, ne, ali pa preden kakšen prvi predaj spreleti sem, ne, bi rad nadaljeval. Skratka, na državnem nivoju želimo urediti tako, da bomo lahko na prodaje odgovorili na način, da bo država lahko kupovala ta zemljišča. In država ima interes po nakupu kmetijskih zemljišč. Na lokalnem nivoju pa želimo zadevo ravno obrniti. Bomo pa omogočili, ne, da bosta dva soseda se na nek način lahko dogovorila in morda sklenila posel, brez da bi ima država tukaj skočila v samo medsebojno kupno zadevo. Skratka, na tem lokalnem nivoju iščemo dve rešitvi za slovenski nivo in torej eno rešitev za slovenski nivo in drugo rešitev za lokalni nivo, kjer bomo pa še vedno omogočili predvsem nakupe pa povečevanje kmetij v primeru, da ena neha, da ena nekaj prodaja in tako naprej, na lokalnem nivoju pa želimo, da se kmetijska gospodarstva krepijo. A ne? S tem računamo, da bomo lahko odgovorili težavo, na izziv, ne, prodaje kmetijskih zemljišč tujcem. Ne. Pa mimo grede za informacijo, a ne, ko smo delali neko analizo, še iz leta 2016, mislim, da imamo, je bila narejena neka analiza, zato ker upravne enote niso dolžne, nimajo pravne podlage za spremljanje vseh prodajnih poslov in nimajo niti evidenc, ampak vseeno smo, imamo za 3 leta, 2013, 2014, 2015, narejeno neko manjšo analizo, ki so jih upravne enote vseeno naredile, okrog prodaje kmetijskih zemljišč, ne? In ni problem, bom zagotavljam na podlagi te analize, niso problem samo obmejna območja. Leta 2015 je bila upravna enota Trebnje tista, ki je največ kmetijskih zemljišč prodala tujcem. Ne Apaška dolina, ne Madžarska, ampak Trebnje, sredi Slovenije. Ne? Skratka, zato mislim, da je prav, da nehamo razmišljati o tem, da bomo imeli 10-kilometrski pas okrog meje, da bomo tam nekaj ščitili, ostalo bomo pa pustili, nismo zajeli bistvo problema. Ne? Problem je na celotni državi. Glede na to, da je tako velik pritisk na kmetijska zemljišča, seveda je prav, da razmišljamo tudi o nekih izravnalnih ukrepih oziroma o možnostih, da lahko država s pomočjo sprememb namembnosti vlaga potem v boljšo kvaliteto ali pa boljšo možnost pridelave na ostalih območjih. Torej, da bo lahko gradila namakalne sisteme, osuševalne sisteme in skratka izvajala agromelioracije, zato razmišljamo tudi o morebitni spremembi nadomestil za spremembo namembnosti. Govorimo tudi o namakalnih sistemih. Že sam sem ga omenil in tudi zadružniki smo se tudi na regijskih posvetih okrog uvajanja namakanja pogovarjali. Tudi tukaj vemo, da lahko pomagamo pri
uvajanju namakalnih sistemov, če že ne drugače, vsaj z malimi olajšavami pri pridobivanju vseh soglasij. Zdaj veste, da rabite 2/3 soglasij, pogodb, ne soglasij, pogodb na območju, kjer se uvaja namakalni sistem in pa obod namakalnega sistema, torej tam, kjer je pa konec namakalnega sistema, mora biti pa sklenjen. In to je pogosto predstavljalo veliko težavo. Razmišljamo o tem, da bi omogočali, da bi dopustili tudi kakšno škrbo, bom zelo po domače povedal. Skratka, tudi malo nesklenjen obod, zato da bomo lažje, da bodo investitorji lažje izpolnjevali pogoje za uvedbo namakalnega sistema. Pogosto imamo težave, kako nadomeščati zemljišča v primeru, ko govorimo, ne vem, o državnih prostorskih načrtih, morda o osuševalnikih in ne vem kaj še, vodnih akumulacijah, takrat pač nekih zemljišč zasebnim ali pa državnemu ali državi na nek način zasedemo, ne, ne bom rekel zasežemo, ampak zasedemo. Ne. In v primeru teh posegov v nek prostor, v tem trenutku nimamo možnosti, da bi lahko tistim kmetijskim gospodarstvom, tistim kmetijam, ki zemljišča zgubljajo, namenili morda z neko neposredno najemno zgodbo od države zemljišča ali pa morda celo, da bi lahko ti kmetije neposredno kupila toliko zemljišč, koliko so jih nekje zgubila. Ne. Če se spomnite, ko je nastajala Magna, je bil tam prav nek zakon, ki je povozil zakon o kmetijskih zemljiščih in so kmetije lahko kupovale toliko hektarov, koliko so jih pri Magni zgubile. Mi zdaj želimo to logiko upeljati tudi v ta zakon o kmetijskih zemljiščih, ker se zavedamo, da kmetijska gospodarstva niso vedno kriva sama, da zgubljajo kmetijska zemljišča in zato jim moramo omogočiti, da če torej država poseže, kupi zemljišča, kmetijsko gospodarstvo lahko ta denar nameni za nakup novih zemljišč ali pa morda celo za menjavo. Tudi v tem delu bomo verjetno v tem zakonu iskali nekatere rešitve, poudarjam, odvisno bo pa vse potem od deležnikov in konsenza, ki ga bomo tukaj naredili. Ampak o tem razmišljamo. Ponastavljali bomo verjetno med sosedske menjave, ker je prav, da jih spodbujamo, zlasti na tistih območjih, kjer komasacije ne potekajo iz različnih razlogov, ne? Pa če že je pobuda na medsosedskem delu, je prav, da tudi o tem delu razmišljamo in da tukaj poenostavljamo neke postopke. V primeru, ko bo pride do komasacij, bomo omogočali tudi razdruževanje solastnine, ne? To pomeni, da nove parcele lahko, kolikor se solastniki strinjajo, razdružimo in imamo potem tudi zemljiško urejeno zadevo, ne pa da je še vedno 20 lastnikov ene parcele. Dodatno bomo opredelili možnost menjave kmetijskih in gozdnih zemljišč, to sicer že zdaj zakon omogoča, vendar različne upravne enote tukaj različno interpretirajo. Tukaj želimo jasno napisati in na nek način tudi omogočati menjavo kmetijskih in gozdnih zemljišč, seveda glede na vrednost, ne glede na hektare, ker pač vemo, da so različno vredne. Tudi o statusu zaščitene kmetije razmišljamo, iščemo rešitve, vemo, da je v določenem smislu ta status zaščitene kmetije pri zemljiških, pri poslih zemljišči problematičen, prav pa je, da ga ohranjamo vsaj pri dedovanju, torej da nam kmetije razpadejo, da se ne drobijo ob dedovanjih, a ne, da tam pa ostanejo neka zaščitena celota kot cela kmetija. Skratka, v samem zakonu o kmetijskih zemljiščih v tem trenutku teče nekak razprava znotraj ministrstva, imamo že nekaj idejnih rešitev, kaj kmalo jih bomo tudi predstavili na svetu za kmetijstvo in potem tudi v širši javni razpravi. Seveda, kar se pa zemljiške politike tiče, če želimo iti v celovito prenovo zemljiške politike, potem mimo zakona o skladu kmetijskih zemljišč in gozdov ne moramo, ker ne nazadnje je to zakon, ki v končni fazi govori na način razpolaganja z državnimi zemljišči. In če mi želimo z državnimi zemljišči odgovoriti na predloge pobude resolucije, potem se moramo lotiti tudi tega dela. Ne? In na nek način si pa želimo, moram odkrito povedati, da bo država kot lastnica kmetijskih zemljišč, tistih 9% kmetijskih zemljišč, slabih 60.000 hektarov, da bo s temi zemljišči začela tudi aktivno gospodariti. A ne? Vse že zdaj gospodari, ampak mi pa želimo res, da bo lahko aktivno gospodarila na način, da bomo morda lahko odgovarjali tudi na v resoluciji postavljene izzive za tista kmetijska gospodarstva, na kateri računamo, da bojo temelj našega bodočega kmetijstva. Ne govorim, da bomo, država bo še vedno želela in kupovati in tako naprej, ampak želimo, da res tukaj sklad postane nek gospodar teh kmetijskih zemljišč v družbi bodoče kmetijske politike. Ne?
Razmišljamo tudi o kapici za zakup kmetijskih zemljišč v lasti Republike Slovenije, skratka o nekem maksimalnem najemu, tudi tukaj bo diskusija verjetno zelo, zelo aktivna, jo pričakujemo. In pa tudi možnost zakupa za tiste društva, ki izvajajo recimo javne službe, tukaj razmišljamo recimo o lovskih društvih in podobnih, ki imajo v zakonu napisano javno službo, pa potrebujejo ravno lovci, krmišča, in ne vem, pasišča sredi gozdov, kjer morajo ostati travniki, da se tam divjad lahko pase, in imamo zdaj v tem trenutku težave s tem delom, če že ta društva hoče to imeti, potem morajo plačevati najemnine, zakupnine, skratka, iščemo tudi tukaj neke olajšave, da bi lahko omogočili boljše izvajanje v zakonu o divjadi in lovstvu napisane javne službe. Toliko o tem drugem zakonu, torej pri zemljiški politiki nas nedvomno čaka ena, sem prepričan, zanimiva, pestra, jaz upam, da ne predolga razprava in iskanje rešitev, zato ker vse vemo, če želimo poseči v kakršnokoli to reč, kar sem jo zdaj predstavil, se moramo na koncu zmeniti, komu kaj lahko damo, komu kaj lahko zamamo, na kakšen način bomo to počeli, v kakšni dinamiki in tukaj bo razprava nedvomno še zelo zanimiva. Glede na to, da kot državni sekretar pokrivam tudi področje gozdarstva in lovstva, je tudi zdaj v pripravi, to bo pa malo kasnej, najbrž se bomo s kmetijskimi zemljišči, zemljiško politiko ukvarjali, pa z resolucijo, jaz mislim, da če bomo kakor tok se že sprostili do druge polovice leta, bomo pa morda v drugi polovici leta začeli malo z gozdarstvom in lovstvom bolj intenzivno delati. Računamo na to, da bomo se lotili nacionalnega gozdnega programa in ga morda samo posodobili. Ne razmišljamo o tem, da bi šli spreminjati resolucijo o nacionalnem gozdnem programu, prav nacionalni gozdni program, ker nacionalni gozdni program je napisan, ima veljavnost še enih 20 let, vendar le govorimo o gozdu kot o nekem trajnem ekosistemu in zato ga ni pametno pri vsaki vladi spreminjati, ker vendar le gre za nek trajnostno gospodarjenje z gozdom. Govorimo pa o operativnem programu, ki ima pa ročnost 4 leta. Ima pa krajšo ročnost in tukaj z operativnim programom želimo predvsem odgovoriti na izzive, ki nam jih tudi nalaga na nek način Evropska unija. Govorimo o obveznosti na ravni EU, torej emisije toplogrednih plinov, govorimo o ponoru ogljikovega dioksida in tako naprej. Potem govorimo tudi o morebitnih ukrepih kot podpora ukrepom za Naturo 2000, podpore drevesnicam, torej nojke nove. Bo verjetno treba opredeliti nekatere izhodišča tudi za novo programsko obdobje. Razmišljamo o drugačnem gozdno-gospodarskem načrtovanju. Predvsem v smislu, da bomo racionalizirali načrtovanje v gozdovih. Ker danes vemo, da imamo trinivojsko načrtovanje. Naši Zavod za gozdove, svojo ekipo z gozdarji načrtujejo, ogromno časa porabijo samo za načrtovanje, mi bi pa želeli, da se začnejo gozdarji ukvarjati z lastniki gozdov. Tukaj je posestna struktura še mnogo bolj neugodna kot na kmetijskem delu. Se vemo, da če imamo 70 tisoč lastnikov kmetij, kmetijskih površin, imamo pa v gozdu 460 tisoč lastnikov gozdov. In poprečna velikost je 2,6 hektara nekak tazga, pa zelo zaokrožamo, pa tudi, če smo se za kakšnih 10 tisoč zmotili, to ne pomeni bistvene razlike. Skratka, govorimo o tem, da bi radi sprostili papirologijo, kar smo danes že slišali, tudi od predsednika vlade, in bi radi, da ta čas naši gozdarji namenijo za delo z lastniki gozdov, da bomo tudi gospodarili z našimi gozdovi. Verjetno bomo šli v smislu ustanovitve tako imenovanega gozdnega dialoga v sklopu, ali pa v povzoru sosednjih držav, Avstrije, Bavarske, s pomočjo katerega bomo naslavljali aktualne teme na področju gozdarstva in pa že odpiramo in že nekaj časa teče diskusija, pa še nismo se prav veliko približali okrog škod po divjadi, ampak vendarle, tukaj so vsi deležniki, smo že skupaj nekajkrat sedeli, lastniki zemljišč, lastniki gozdov, lovske zveze kot koncesionarji oziroma lovske društva kot koncesionarji in iščemo neke optimalne rešitve, kako pristopati na način, da bo to trajnostno in tudi finančno vzdržno za vse te deležnike. Skratka, na podlagi operativnega programa bomo šli v zakon v spremembo dopolnitev, zakona o gozdovih, kot sem že rekel, racionalizacija načrtov,
Ravno tako racionalizacija pri izdaji odločb v upravnih postopkih, ker tukaj imamo ogromno zamud, ogromno časa nam in gozdarjem to zame. Ne? Potem morda bolj jasno opredelitev možnosti za prepoved nabiranja plodov v gozdu, ne, lastnika, kolikor se lastnik ukvarja z nečem, to je sicer že zdaj v zakonu možno, ampak govorimo samo o nabiranju plodov, tukaj zopet lahko interpretiramo, da je samo za, ne vem, kostanje, ne, kaj pa borovnice in ostalo. Skratka, želimo tukaj malo bolj jasno to not napisati, zato da se izognemo napačni interpretaciji. Pa želimo tudi dodatne in vse interventne ukrepe, ki so nastajali, ne, v zadnjih 4 letih, kot samostojni zakon, interventni zakon, in želimo upeljati v zakon o gozdovih, zato da imamo sistemsko zadevo rešeno, tudi za, recimo, bog ne daj, bodoče ujme, ampak verjetno nas bo še kakšna doletela. Se veste, v zadnjih 5 letih so bile vsakoletne ujme mnogo više kot katerekoli do zdaj, ne, v vsej zgodovini, kar merimo ujme v Republiki Sloveniji. V zadnjih 5 letih vredno veste, da smo zaradi ujm morali pospraviti iz slovenskih gozdov okrog 17 milijonov kubikov lesa. Skratka, govorimo tudi o gozdnih cestah, bo treba tukaj se vendarle jasno dogovoriti, da lastniki gozdnih cest, oziroma da lastniki gozdov ob neki gozdni cesti ne morejo postati ujetniki lastnika gozdne ceste, ker prepoveduje marsikaj vožno in tako naprej. Ravno teh nekaj težav imamo zdaj evidentiranih in jih poskušamo z lokalno skupnostjo reševati, vendar tukaj nič so vse v naši moči, ampak bomo poskušali na podlagi teh izkušenj tudi kaj tega narediti. Ne? Podrobno še moramo opredeliti tudi pravice lastnikov gozdov v primeru, ko govorimo o prepovedi ali pa omejevanju lastninske pravice, govorimo o varovalnih gozdovih, govorimo o rezervatih. A ne? Ponovno želimo peljati postopek za naravno priselitvijo v primeru neizvajanja sanitarnih sečenj. Tukaj nas je, v teh letih smo se nekaj naučili, a ne? Če lastniki gozdov niso pospravili smrek, potem se je lobadar širil, imamo tudi zelo tega velike posledice v naših gozdovih. No in če je lastnik gozda dobil domov odločbo zgrožno, da bo nekdo drug prišel posekati, tisto odločbo zataknil za oho, pa si mislil, sej ni ne motorke, ne roke, ki bi znala še sekati, ker so bili vsi v gozdovih, ker so vsi delali, ne? Ker te ujme so pobrale tudi vse kapacitete. Torej, ni bilo nobenega, ki bi izvrševal to odločbo. Zato želimo tukaj razmišljati tudi morda o kakšni denarni izvršbi. Ne? In pa morda določil tudi nekatere izjeme v prekrškovnih postopkih v primeru naravnih nesreč. Nekateri lastniki gozdov niso bili sposobni v tako kratkem času, kot je bilo napisano na odločbi, dejansko sanirati škode zaradi naravnih nesreč. In danes dobimo kar nekaj pobud okrog, ne vem, česa, kazni in vseh teh zadev, da bi morda lahko iskali nekatere rešitve. Skratka, to so ideje, to so izzivi, ki nas čakajo. Ravno tako govorimo o zakonu o divjadi in lovstvu, tudi tukaj želimo iti nasproti izvajalcem, koncesionarjem, torej tudi lovcem, zato da bodo lahko lažje dosegali svoje plane, ki jih morajo dosegati. Mimo grede, verjetno veste, da so lovske družine kot koncesionarji dolžni izvajati načrtovan odvzem divjadi, do, mislim, da 85%, če tega ne izvedajo, jim sledijo sankcije. Pa vemo, da imamo težavo tudi v letošnjem letu, da je bil obrot v gozdovih zelo močan, zato je bila divjad nekje v Visokogorju, v centru gozdov, ni bila pred lovci, a ne? Ko je pa 15. januarja se ohladilo in je padel sneg, ker takrat bi pa bistveno lažje dosegali nekatere odzeme, zato računamo o 2-letnih, morda 3-letnih obdobjih za načrtovanje, s tem se morda tudi izognemo kakšnim ustavnim ali pa upravnim sodiščem, ne? Da bomo pa morda drugo leto lahko kaj več naredili, skratka, tudi o tem, čeprav s tem, hvala Bogu, mi nimamo še težav, jih imajo predvsem na MOP-u, ne, ko govorimo o zvereh. Želimo poenotiti način prijave in ocenjevanja škod, želimo jasno opredeliti škode, odškodninsko odgovornost in pa tudi javno službo z področja lovstva. Skratka, to so izzivi, ki nas v tem trenutku čakajo. Iščemo rešitve z vsemi deležniki, to vam odkrito povem, mislim, da tudi večina
tistih, ne, od sindikata do zveze lastnikov in tako naprej, neki sem jih videl, so tudi tukaj prisotni, že z njimi sedimo in iščemo, res iščemo rešitve, ki bi bile sprejemljive, ampak kot sem že rekel, verjetno bo ta del zakonodaje ugledal luč sveta potem v drugi polovici leta in potem tudi kakšna javna razgrnitev, ker v tem trenutku je zakon tisti, ki je najpomembnejši. Toliko na kratko, glede na to, da smo malo kasneje začeli, smo tudi malo kasneje končali, sem želel začeti na način, ne, blagor vam, vi te lahko spali, jaz bom mogel pa govoriti zdaj po kosilu, ampak no, vse smo nekako predihali teh 20 minut, zdaj bo pa verjetno lažje. Hvala lepa za pozornost. Hvala.